Brez doma. Jan se je vrnil od shoda, ves izmučen in hudo bolan. Vaclava in Františka še ni bilo doma. Zamudila sta se v krčmi. Stanovali so skupaj v tesni izbi. Pohištva ni bilo, miza in en sam stol. Jan je ležal v posteli, ker je bil bolan, Vaclav in František sta ležala na tleh. V drugi, večji izbi je stanovalo dvoje družin. Tudi tam so spali večinoma na tleh, veliko otrok je bilo. Jan je legel oblečen na posteljo, vroče mu je bilo, tiščal je robec na usta, ker ga je dušilo v prsih in je pričakoval krvi. Ko se je vračal od shoda razgret in kakor v omotici, se je nenadoma domislil besede, ki jo je slišal tam. Govornik je govoril nemško, zato se je zdela Janu tista beseda toliko strašnejša, ker mu je bila napol tuja. Vaterland loses gesindel. Takrat ga je spreletelo, toda govornik je govoril dalje, Jan je poskušal natanko, da bi razumel in je pozabil na besedo. Ko se je vračal, se je spomnil na njo in spomnil se je na njo, ko je ležal oblečen na posteli in tiščal robec na usta. Co je to, Vaterland loses gesindel? Jaz jo imam, domovino. Jaz, Jan Vimlatil. Videl je govornika, ki je stal na odru rdeč in vroč, upognjen s stisnjenimi pestmi. Tudi tiste ljudi je videl, ki so stali ramo ob rami, da bi protestirali proti psovki, ki jim jo je bil vrgel nekdo v obraz. Vaterland loses gesindel. Kdo je bil spregovoril tisto čudno psovko, ni vedel Jan. Nekateri izmed ljudi so se smejali, drugi so kričali fuj in hanba, mnogo jih je tudi bilo, ki so se dolgočasili. Dvorana je bila zelo prostorna, toda slabo razsvetljena in strop je bil nizek. Nobenega okna ni bilo in vzduh je bil vroč in tako gost, da bi ga rezal z nožem. Ramo ob rami so stali. Kadar so pritisnile poslednje vrste, so se zazibale glave, kakor pod težkim vetrom. Janu je bilo slabo. Gledal je v govornika in je slišal njegov glas in vendar mu je bilo treba stati. Zakaj sosednje rame so ga tiščale krepko, da je visel kakor v kleščah. Ko je govornik dovršil, se je pririnil František do Jana in je vzdignil roko. Nekomu je slabo, prijatelji, dajte prostora. Počasi in trudoma so se razmikale vrste. Nimi slabo, je jecljal Jan. Njegov obraz pa je bil bled in curkoma mu je lil pot preko lic. Domov pojdi, čemu pa si prišel sem, če ti je slabo? Tudi brez tebe bi opravili, se je razsrdil František, zgrabil je Jana za pleča ter ga potisnil iz gneče. Jan je šel omahovaje in na cesti mu je nenadoma udarila v misel tista čudna beseda govornikova. Postal je in se ozrl. Iz daljave, iz polne dvorane je bučalo. Cesta pa je bila prazna in mirna. En sam človek v dolgo suknjo zavit je hitel mimo in je izginil. Samotna je bila cesta in neznana. Njena tuja neprijazna samota je legla bolno na Janovo srce. Čutil je vso divjo, pekočo strahoto tiste besede, Vaterland loses gesindel. Tako globoko je čutil to strahoto, kakor da je bila beseda naravnost njemu in krohotoma zalučena v obraz. Ti, Vimlatil, nimaš domovine, najslajše ljubezni ne poznaš. Zakaj mi je to očital, kaj sem mu storil, je pomislil Jan, ko je ležal na posteli. Špranja v duri, ki je ugasnila. Poslednji, ki je bdel v veliki izbi, je ugasnil luč in je legel vzdihovaje na posteljo. Jan je slišal tisti vzdih in še pustejša je bila samota v njegovem srcu. Tišina v njegovi izbi je bila še tesnejša. Vstal je in je prižgal luč, da bi videl nemirni plamen in da bi morda slišal njegovo tiho prasketanje. Ob polnoči sta prišla Vaclav in František. Prišla sta glasna in vesela, lopotaje sta zapirala duri, spotikala sta se ob blazinah, ko sta šla skozi veliko izbo. Nekdo je zamrmral z postelje, otrok se je prestrašil in je zajokal. Kaj še bdiš? Se je začudil František, ko je stopil v svetlo izbo. Škoda olja, je rekel Vaclav in se je sklonil, da bi upihnil luč. Jan je iztegnil roko. Pusti luč, strah me je, če ni luči. František se je zasmejal. Najgori, če te je strah bele žene. Vaclav je mrmral in se je slačil. Ne jezi se, Vaclav, ga je tolažil František. Če ti luč blešči, se obrni k steni in pomisli tudi v svojo tolažbo, da ne spe ljudje z odprtimi očmi. Tudi František se je slekel in legel na blazino, ki je bila položena na tlatik pred Janovo posteljo.
Vaclav je še na boljšem, je premišljeval František na glas, ko se je odeval v svojo suknjo. On leži v senci, meni pa sije v obraz, naj se obrnem kamorkoli. Pa ugasni, je odgovoril Jan. Kaj bi ugašal, če te je strah bele žene? Kadar boš zaspal, bom že ugasnil. Kako pa se ti je zdelo na shodu? Lepo je bilo, je odgovoril Jan tiho in skoraj zlovoljno. Zakaj v plamenu, ki je tiho prasketaje trepetal pred njim, je bila z rdečimi črkami zapisana govornikova beseda. Dobro je govoril. Hudo jih je dal, se je oglasil Vaclav iz sence. Ti ne veš nič, če je dobro govoril in če jih je dal, ga je moško zavrnil František. Hanba si klical in še besede nisi razumel. Ampak videl sem. Godcu je ploskal gluhec. Na ključ pa mu je bilo milostno in po pravici je ploskal. Kaj se ti ne zdi čudno, Jan, kadar slišiš besedo domovina? Kaj si misliš takrat? Kam misliš? Na Moravo mislim, na zeleno. František se je okrenil na blazini in je pogledal fantu v sivi od bolezni zglojeni obraz. S takim glasom si to rekel in s takim obrazom, kakor da bi govoril o smrti. Na Moravo sem mislil, na zeleno in na smrt. Otrok si v vseh rečeh, Jan, dobre besede si potreben in palice. Ali veš, na kaj mislim jaz, kadar slišim besedo domovina? Na tisto mislim, s kakšno radostjo sem pobegnil očimu, ki me je klestil za kosilo z brezovko, za večerjo pa z drenovačo. Široki svet je dom proletarca, je zamrmral izza duri Vaclav, zaspan in napol dremajoč. Jan je molčal. Na tisto mislim, je govoril František dalje, bolj zamišljen in s tišjim glasom. Toda glej, kakšna čudna želja me obide časih. Rad bi videl še kdaj tisto hišo, celo očima bi rad videl in tudi brezovko in drenovačo. Ne da bi se jokal po tistih rečeh, tudi tam ne bi ostal, ker mi je boljše tukaj. Ampak prišel bi rad takole v nedeljo, prinesel očimu tovaka, sestri židano ruto, pretepel bi se malo v krčmi s fanti in bi takoj spet šel. Tako, glej, bi storil rad. Jan se je vzdignil v posteli, oprl je komolec ob blazino in je naslonil lice ob dlan. Zakaj bi tako storil? Še to mi povej. Zakaj? Se je začudil František. Saj sem rekel, da si otrok. Še vprašal boš, zakaj se vrti zemlja okoli sonca. Zato pač. Jan je strmel nanj s steklenimi jetičnimi očmi. Zato bi rad šel, glej, František, ker je v tvojem srcu domotožje, ki nikoli ne ugasne. Toliko je gotovo, da se obesil ne bom zaradi tega domotožja, se je zasmejal František veselo. Jan pa je vstrepetal. Ne bi se obesil, praviš, da ne zaradi domotožja? František je strgnil obrvi, vzdignil se je na blazini. Kako si vprašal, Jan? Zdi se mi, da si hudo bolan nocoj. Lezi, odej se in daj, da upihnem luč. Ne misli nič neumnih misli, zaspi takoj, tudi jaz bom zaspal. Glej, František, jaz bi se obesil zaradi domotožja. Obesi se, Jan, zaradi norosti. Še nocoj se napotim, še to noč pojdem. Kam? V Moravo zeleno. Tisti travnik bom videl še enkrat in tisto polje. Tudi Janko bom videl in židano ruto ji bom prinesel. František se je obrnil steno in je zatisnil oči. Jan je vstal. Šel je v kot, kjer je imel v lesenem kovčku spravljeno perilo. Povezal je vse svoje stvari v neveliko culo, potisnil si je klobuk na čelo in je stopil proti durim.